obračamo našega globalnega korespondenta Marka Žerjala, ki je v ta teden komentiral tematiko, na katero se definitivno spozna pitje. Te slike sem imel na svojem telefonu. V bistvu se ne spomnim, kdaj sem jih slikal. Sploh tiste pod tušem, to me najbolj skrbi. Ta teden smo namreč, kot smo že dejali, praznovali Martinovo, praznik vina in vinarstva, ki s seboj vsako leto pripelje veliko veselja, a žal tudi nekaj izgredov. Gospod Žerjal, kako je tokrat potekalo martinovanje? Čau, gospod Godler. Tako je, ponovno je bilo tu Martinovo, praznik, ko Slovenci radi nazdravimo z žlahtno kapljico in pa testiramo tisti stari pregovor, od viška ne boli glava. Martinovanje pa žal tudi tokrat ni minilo brez neprimernega obnašanja, predvsem v prometu, kjer je kar nekaj ljudi vozilo pod vplivom alkohola zaradi policijske akcije Vozi 0-0. Zaradi, ste se zmotili, ste hoteli reči, kljub policijski akciji Vozi 0-0. Če te policaj ustavil, dobiš kazen, če napihaš. Ja, in če ne napihaš nič, pa dobiš karto za koncert policijskega orkestra. Ne vem za vas, ampak jaz v tem času vedno, preden sedem za volan, rajši ruknem enega kratkega, ker ziher je ziher. So pa tudi take povsem normalne preventivne metode, lahko z nekaterimi tveganji. In tako se je tudi zgodilo, da so letos kar 3 vozniki po hitrih cestah oziroma avtocestah vozili vinjeni v napačno smer. Res ironično. Se poskusiš izogniti policijskemu orkestru, na koncu pa dobiš koncert policijskih siren. Pa še light show. Kje pa so se te incidenti pripetili? Incidenti so se zgodili na Goriškem in na Gorenjskem, torej v zahodnem delu države. Res šokantno, če mene vprašate, da se ljudje tako prepustijo alkoholu, pa naj bo, kar bo, in sploh noben od njih ni bil Štajerc. Mislim, to je kar malo nenavaden preobrat. Ne vem, kaj se je zgodilo, ali so se Štajerci letos nekoliko zresnili, ali pa so z Martinovo toliko zapravili za alkohol, da jim je čisto zmanjkalo za bencin in so na koncu mogli iti peš. To je res malo nepričakovano. To so, sklepam, vsi najhujši prometni prekrški prejšnji konec tedna? Ne, gospod Godler, žal ne. Policija je namreč obravnavala tudi voznika, ki je izgubil izpit, ker je za Martinov vikend vozil pod vplivom prepovedane droge kokain. To je baje redek pojav drugače na slovenskih cestah, pa ne vem, če zato, ker je takih voznikov tako malo, ali ker toliko od njih uživa poslansko imuniteto. Kakorkoli že, meni se to zdi zelo zgrešeno. Mislim, Martinovo je. To ni praznik, ko vozimo zadeti, ampak pijani. Dajmo. To je kot, da bi za 8. marec damam namesto rož delili metle. Ali pa, da bi za 1. november na pokopališču namesto sveč prižigali petarde. Pač čisto proti duhu praznika, če mene vprašate. Pa drugače ne zanima me, kaj ljudje počnejo na noč čarovnic ali na kakšen od teh drugih uvoženih praznikov. Glejte, dajte si duška. Ampak za Martinovo pa lepo prosim, če že morate uživati nekaj belega, naj bo v špricerju. Lepa hvala, gospod Žerjal, za to izčrpno poročanje. A se sam meni zdi, da je teoretično ta voznik še vedno napihal 0-0. Se pravi, se v bistvu še vedno kvalificira za koncert. Za policijski. Za tega človeka se kazni kar ne nehajo, ne? Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal. Imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno.